Lepo pozdravljeni in najlepša hvala za vse vaše odzive, kar se tiče treh sibirskih biserov ali zakladov. Že imamo prve pomratne informacije in hvala vam, da nam sporočite, kaj pravzaprav se dogaja. Že nekaj časa nazaj smo zaupali tale poseben obred, kako se jutro začne, in sicer ja, s tibetanskimi vajami za ženske, pa tudi z kapljico mumije, potem dopoldan z 20 kapljicami eleuterokoka ali hudičevega grma. No, to eleuterokok se še zdaj nismo naučili izgovoriti, ampak nič za to. No, dan pa se konča z živico ali smolo sibirske cedre, ki jo imamo na omarici, in potem hopa, eno kapljico pod jezik in zaspimo. In dajmo danes preveriti malce bolj podrobno oziroma malce bolj globoko tudi samo živico in dajmo tale trenutek preveriti, kaj pravijo raziskave in ostale klinične študije. Uporaba smole sibirske cedre je v ruski uradni medicini podprta številnimi kliničnimi študijami, ki potrjujejo njene zdravilne učinke. Dejansko lahko uporabimo besedo zdravilne. In dolgoletne študije, ki ste jih pravzaprav izvedla profesor dr. Boris Fedorovič Levitski in dr. Fjodor Avtokratov na Travmatološkem in onkološkem inštitutu v Tomsku, potrjujejo, da smola sibirske cedre zdravi bolezni, različne vrste bolezni, pri katerih konvencionalna medicina ni bila uspešna ali pa je bilo konvencionalno zdravljenje primerjalno za zdravljenjem smolo sibirske cedre dolgotrajno in velikokrat povezano tudi z zapleti zaradi stranskih učinkov terapij, zlasti pri onkoloških bolnikih. V balzamu smole sibirske cedre gre za dve izjemno zdravilni sestavini: olje iz oreščkov sibirske cedre in smola sibirske cedre. In ta kombinacija krepi srčno-žilni sistem, normalizira arterijski trak, torej če je previsok ali če nizek, znižuje raven holesterola v krvi, pa tudi uravnava presnovo. Ta funkcija je nekako samodejna, vendar odločilnega pomena pri terapijah, tudi pri težkih boleznih, kjer so prav omenjena področja močno izpostavljena ali pa že okvarjena. Redno uživanje smole sibirske cedre vsak večer kapljico, samo kapljico pod jezik, nudi zaščitno delovanje celic, izboljšuje periferni in možganski krvni obtok, deluje na prehodnost in elastičnost krvnih žil in tudi normalizira, kot smo rekli, arterijski tlak. Tkivom in organom zagotavlja tudi dobro oskrbo s kisikom, spodbuja nastanek novih celic, tako seveda deluje tudi malce pomlajevalno, ureja presnovo maščob, kar je zelo pomembno pri pravilnem hujšanju recimo, čisti kri in jetra, ščiti kožo pred škodljivimi dejavniki okolja in jo naredi prožno. Vse to zaradi ene kapljice pod jezik zvečer. Naravnost izjemno, kašne darove nam pravzaprav nudi mati zemlja. Marijana Kolman je v naši družbi, lepo pozdravljena, dobrodošla. Živica, živica, zakaj beseda živica? Prav vsaka stvar, vsak od teh biserov, ki prihaja pravzaprav iz Sibirje, ima posebno zgodbo, legendo in že v samem imenu izraža tisto svojo posebnost. In tudi posebno ime, ne? Ja. Eleuterokok, odkud se je ta ime vzel? Elektrokok. Mumija. Živica. Mi je pa nekaj zelo všeč. Živica je slovansko ime, a ne? Prihaja iz korena živ, kar pomeni življenje. Mi imamo tudi boginjo plodnosti živo. In živica je pravzaprav ime, ki sem ga jaz, ko sem pisala ta članek pa klinične študije, dala na drugo mesto. Na prvo mesto sem napisala smola sibirske cedre. Ampak ljudje so prevzeli ime živica in ko me kličejo in tudi tebi, ne, ko ti pišejo, so kar se navadili na živica. Toplo, mehko ime je. Živica kot smola sibirske cedre dejansko vrši tudi nalogo oživljanja. Zaživljanja, oživljanja in je vir življenja.
Primarno delovanje živice je namreč obnavljanje celic in tkiv. Ne glede na to, to rana, poškodba, ali so to notranji organi, ali je pa to ta čarobna formula, kapljica živice pod jezik tik pod spanjem, pred spanjem, ne, ki deluje na ves endokrini sistem. To je skrivnost, ki ne bi smela biti skrivnost, ker konec koncev tudi pacijentom, ko jim rešujemo življenje, srčnim bolnikom ali pa v primeru alergije, damo zdravilo pod jezik. Torej, zakaj ravno pod jezik? Pod jezik zato, ker je pod jezikom v tem primeru, ko govorimo o živici, je to pomembno vedeti, center, energijski center, ki je povezan z nadledvično žlezo. Nadledvična žleza je pa tako, kot sve omenili že pri stresu, ključnega pomena, delovanje, stimulacija nadledvične žleze ima močan učinek na to, da se telo odziva proti stresu, da je telo kos psihičnim in fizičnim obremenitvam in predvsem zato, da nadledvičnica, skorja nadledvične žleze, ne gre v nekrozo, ker ima vedno za posledico bolezen, staranje, slabo počutje in tako naprej. Vsaka substanca, ki jo damo pod jezik, obide proces običajnega metabolizma, torej ne gre v želodec, predelavo v jetra in tako naprej, ampak direktno v kri in točno tja, kamor je treba, po hitrem postopku. In zvečer, zakaj se jemlje zvečer? Organizem ima zvečer čas počivati, čas obnavljati se, mir in čas, da popravlja tiste napake, ki se s časoma zgodijo. In kapljica živice pri tem opravi resnično tisto pomembno vlogo v miru in seveda je zato učinek toliko večji. Se pravi, zgolj ena sama kapljica, zdaj tukaj moramo vprašati, ali pri tem, ko dejansko pridobivajo smolo sibirske cedre, ali pri tem samo cedro ranijo, naučila si nas, da gre za sveto drevo, ima bogato tradicijo in tisoč in ena legenda, kar se cedre tiče, dejansko obstaja, ali jo s tem, ko poberejo smolo, ranijo na kakršen koli način? Torej, pri Altajcih je zelo pomembno in zelo značilno, da imajo do narave posebno spoštljiv odnos in posel, ne, ker na vsak način ta proizvod, ki je zdaj prišel v Slovenijo, je podrejen njihovemu spoštovanju do narave. Zato se bo mogoče včasih zgodilo, da ne boš imela živice za svoje kupce. Zato, ker proizvajalec ne dela glede na to, da bo naredil tisoče komadov, ampak upošteva pri proizvodnji ali pa pri predelavi živice enostavno starodavne zakone. Zato smolo nabira samo iz poškodovanih ceder. Na tistem posnetku, ki sem ti ga poslala iz Sibirije, se lepo vidi, kako z odlomljene veje kaplja smola oziroma se je na tisti odlomljeni veji nabralo že kup smole. Ampak ne samo to, da nabira smolo z poškodovanih dreves. Nabirajo samo na polno luno, to pomeni 3 dni v mesecu, on nabira smolo. Tudi, če mu ne vem, naročiš, da rabiš zdaj 1 milijon kosov, je rekel, nevazmožna po rusko, ni možno, ker on v 3 dneh lahko nabere samo toliko in toliko smole. Potem nabira samo smolo, ki je na vzhodni in zahodni strani cedre. Zato, da vidi sonce, ko vzhaja in vidi sonce, ko zahaja. To se mogoče marsikomu zdi smešno, ampak za močno energijsko potenco živice je to zelo pomembno. Človek, ki nabira, čas, ki nabira in svede okolje, iz katerega to izhaja.
Danes, ko živimo v času, kjer je tempo življenja zelo hiter in včasih sami sebe lovimo lastni rep, ne, bi lahko človek rekel, je primerna pravzaprav za vsakega. Za koga pa še posebej, da uvede ta večerni ritual, mislim, jaz si že zobe, operem vse, grem dejansko v postelj in je to moje zadnje dejanje, pol naslednjo dejanje je, da objavim partnerja, ampak predzadnjo dejanje je pa pravzaprav živica. Ja. S predzadnjim dejanjem ti objameš samo sebe. Daš si kapljico, biser, ki v tebi enostavno naredi tisto, kar bi lahko rekla, pobožate od znotraj. S kapljico si objela samo sebe. Smola ali živica sibirske cedre je predvsem priporočljiva ljudem, ki so podvrženi velikim psihofizičnim pritiskom. To pomeni otroci v šoli, zlasti v času, ko se končuje leto, ko so izpiti, študentje, so absolutno tudi bolniki, v času prebolevanja bolezni, rekonvalescenti, starostniki. Nad vse vzpodbudne so študije, ki so jih opravili pri zdravljenju Alzheimerjeve bolezni in se ugotovitve, kako močno podporno zdravljenje je lahko uživanje živice. Potem pri ljudeh, ki imajo velike psihične obremenitve, zato ker zanimivo je, da smola sibirske cedre zelo, zelo močno obnavlja možganske celice. In poglej, po noči, ko telo spi, možgani mirujejo, medtem pa živica opravlja svojo nalogo. Zato naslednji dan verjetno si že tudi ti opazila, kako zdržiš taka snemanja maratonska. Ja, kdo pa to zdrži? Ja, za trojno, za tremi biseri. To je to. Ja, pravzaprav res moram reči, da v svetu mojih prijateljev veliko krat kdo reče, kako uspeš, kako zmoreš, kaj se tukaj trudiš, pa jaz pa se tukaj ne trudim, se imam fajn. Ampak, če sem se pa kaj naučila, je pa to, da moraš podpreti organizem. Tako je. In dejansko lahko zmoreš več, kot mogoče vsi ostali oziroma podpreš telo na ta prav način. In tukaj je treba se spomniti recimo na Hipokrata, ki je rekel, hrana naj bo naše zdravilo, tako naše je. Zdravilo naj bo hrana. To je stvar, ki jo je podarila mati narava, ki je povsem kemično neobdelana, čista tašna kot je in vzeta, podana iz narave o pravem času. Ne? Tako je, ker in za svojo energijo deluje ravno tako močno kot svojimi substancami. Ne? In mislim, da so te stvari, ti trije biseri, prišli v pravem času. Ker nesporno je, da tempo življenja postaja še hujši, obremenitve še večje. Čas je dobil druge razsežnosti in ljudje smo primorani v tem hitro tekočem času ustvariti veliko in potrebujemo podporo. 45 ml je to? Tako je. Za koliko časa to zadošča? Ja, za pri rednem jemanju teh kapljic, ne, koliko kapljic je v tem? Težko bi rekla. Torej, čist male kapljice zadoščajo, no, ampak ena takale steklenička zadošča za 7-8 mesecev. 7-8 mesecev? Ja, ker je ta viskoznost smole je malo drugačna in kapljica je kapljica, ne, tako da 7-8 mesecev, ampak resnično samo kapljico. Seveda, če pri zunanji uporabi, ne, jaz bi mogoče v tem letnem času, ko je največji problem, obolevanje gripa, razno razne viroze, povedala še z eno enostavno tehniko, ki so mi jo zaupali sibirski zdravniki, čeprav pri njih so viroze redke, ker so zime res mrzle, ampak tudi v tistem prehodnem obdobju, ko grejo oni že v pomlad in ko se utopli, so pa ravno tako epidemije, gripe in tako naprej. Ena zelo enostavna tehnika, kako preprečite vhod pravzaprav
mikrobom, virusom in tako naprej v organizem, je, da si naoljite notranji del nosnic ali pa začetek tlele pod nosom z ali s kakšnim oljem hladno stiskani, najbolj idealno je pa za smolo sibirske cedre ali živico. Prvič, imeli boste izjemno, izjemno prijetno aromaterapijo. Kot drugo pa, virusi se ustavijo na tej masni sluznici. Jaz sem prebrala v enem članku v eni ruski reviji zdravniški, da celo 70% virusov ostane na vhodu v dihalne poti, kar pomeni, da je si v velikem procentu zaščiten pred gripo. Predvsem otroci, preden grejo v vrtec, ne jim ljudje naoljijo noske. Čisto malo, samo na začetek nosne votline. Otroci preden grejo v šolo, tudi odrasli, ki grejo v okolje, kjer so možne okužbe, enostavni način naoljiti nosnice noter. Govorili smo tudi že o jutranji rutini, če imamo danes večerno, se pravi jutranja rutina z mumijo, z eno solzico, potem z eleuterokokom in zdaj zaključimo dejansko dan z živico. Vprašanja so se navezovala tudi, kako je najbolje dozirati eleuterokok, ki ga imam tudi tukaj. Eleuterokok je zaprt z plastičnim vložkom. V ta vložek se lahko naredi z nekim nožem ali pač z neko ostrost, z vilcom mogoče, ena odprtina, skozi katero potem lahko kapljajo kapljice. Pri živici je malo drugače. Pri živici treba kapljico ali ujet, jaz jo zvečer recimo ujamem. Sem se naučila točno, koliko nagant stekleničko. Ljudje, ki pa s tem niso prav vešči, pa ne uporabljajo pač kapalke. Ali jo kupijo posebej, ali pa vzamajo iz kakšne stekleničke s sirupom ali kapljicami za oči ali karkol. Jaz imam pa eno palčko in jo malo not pomočim. Tudi. Posesaš, potem daš pod jezik in pustiš, da. Ja. Tudi. In je to potem to. Kakšna kontraindikacija mogoče, kar se tiče otrok, se pravi, je primerno tudi za otroke? Živica tudi za otroke, seveda. Živica je, tako kot pove ime, poživljajoča za vse. Nobenih omejitev ni, da kdo ne bi smel tega uživati. Je pa toliko priporočil za uživanje pri določenih stanjih, da jaz mislim, da bi bilo najbolj smiselno, da bi si ljudje vse to prebrali nekje na tvoji spletni strani, ker je na voljo. Tako širok spektr. Pri različnih stanjih. Ja, ne? Ja. To se najdete na www.klepetopkavi.si oziroma ob naročilu prejmete to tudi zapisano. In naša svetovalka sem na voljo na 026 200 230. Tudi če morate trenutek počakati, zaradi tega, ker so linije precej zasedene, brez skrbi poklicali vas bomo nazaj, torej 026 200 230. Zadostuje teh 45 ml, torej 7-8 mesecev, torej 7-8 mesecev, tako da zračunajte si, računali smo pri mumiji, ki zadostuje za 500 dni, ne, 30 evrov za 500 dni, tole pa imamo 30 evrov potem za 7-8 mesecev, kar je finančno zmožno pravzaprav za vsakogar in prav je tako. Najlepša hvala za vse informacije, ki so bile podane, predvsem pa za bisere, kaj ne da? Torej, kot smo rekli, živica je tista, s katero zaključimo dan in jo uvedemo v svojo večerno rutino, da naredimo torej nekaj zase in sicer zgor eno samo kapljico pod jezik in že bo delovala v naše najvišje dobro. Tako na tisti snovni plati oziroma nivoju, pa seveda tudi energijski, saj je pobrana iz dreves, torej, ki jih nenamensko poškodujejo za to, ampak sama od sebe ponudijo to smolo o pravem času in seveda tudi upoštevajoč luno in vse ostalo. Torej, 026 200 230.
Srečno pozdravljeni. Se spomnite, ko je bila pred nekaj meseci v naši družbi Marija Hočevar, ki je govorila o ustni higieni, ampak na povsem naraven način, brez kakršne koli kemije. Zaupala pa nam je tudi veliko skrivnost, preprosto, zaradi katere je zmanjšala ta prehodna obolenja in gripe in ne vem kaj še vse za 80%. Dajmo si pogledati. Zelo pomembno si je zjutraj očistiti jezik, očistiti ustno votlino in zato so recimo v ajurvedi uporabljajo takole strgalko za jezik, da usta in lepo pospergajo nežno po jeziku. A ne bi demonstrirali? Ja, to ni tako, kot na slikah vidite, ker nekdo stegne jezik ven in potem zdrgne, ampak da to usta in takole in ostane tukaj belo. Sam takole? Čist nežno, ja. Zjutraj je polno te obloge, ampak takrat, ko sem jaz prvič slišala za čiščenje jezika, še teh pripomočkov ni bilo pri nas. Bakar je dober, ne? Ja, bakar je zelo fajn, drugač pa katerakoli rjaveča kovina. Takrat smo uporabljali navadno čajno žličko. Evo, tole žličko jaz uporabljam že 35 let. Od takrat, ko sem prvič hitam. To žličko. In zanimivo je, da takrat res sem opazila, da imam veliko blok v ustih, na jeziku in od takrat naprej, moram potrkati, so se moja prehladna obolenja zmanjšala za 80%. Se pravi, zaradi tega, ko ste si jezik zjutraj čistili? Samo to je bila edina razlika. In to je trajalo 5 let, potem sem postala vegetarijanka in tako naprej, potem se je zdravje še izboljšalo, ampak to je, učinki so bili neverjetni. Tako da večina mojih problemov z grlom, z anginami, z nosno votlino je zginila takrat, ko sem si začela vsako jutro s tole, prav tole žličko čistiti jezik. Vsak jo ima doma, tako žlico, vsak jo ima doma. Ne, jo ne začne uporabljati, mislim, ne jo začne uporabljati še za jezik, ne samo za jogurt ali pa, ne vem. Evo, ne boste potrebovali žličke, ker, tam, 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 imam za vas bakreno strgalo za jezik in dobite ga lahko brezplačno. Ja, čist brezplačno in sicer je danes posebna ponudba, naše darilo za vas, bakreno strgalo za jezik. Dobite ga brezplačno ob naročilo kateregakoli našega izdelka. Ali so to probiotiki, ali je C-vitamin, ali je knjiga, ko imajo hormoni žor, ali je knjiga sporočilo iz druge galaksije, ali je psilijum, ali je D-vitamin, karkoli danes dobite brezplačno v višini 15 evrov tale strgalnik zraven. Sicer pa Minka Gantar, avtorica knjige, ko imajo hormoni žor, je danes v naši družbi in včasih, veš, ko sem šla z zdravniko, ne? In mi najprej rekel, zdravnik, jezik pokaž, ne? To je bilo včasih. In danes pa grlo pokažeš, sicer pogleda v grlo, tako, ampak jezik je pa zemljevid. No in zanimivo je, dejansko jezik pove marsikaj o našem zdravju, pove, kaj se dogaja in kaj je treba poskrbeti, kako je treba poskrbeti. No ne, jaz povem, da recimo, kako jaz poleg tega, da strgalo za jezik, ampak takrat, ko pa tistih 20% prehladov, C-vitamin dižem. C-vitamin. To je to. Enostavno ti še dodatno pomori tiste bakterije in kaj je to prehlad? To je zgodovina. Zgodovina, ne? Ja. Dejansko zjutri preden karkoli spiješ, ne? Tako, tudi če bi potem, ne, ko recimo umivaš zobe, da bi potem si še sčistil dodatno jezik, ne bi bilo noč narobe, tako en tak jutranji obred. Jutranji obred. Strgalo za jezik, evo, morate imeti doma in bakar je res super, ampak a veš, da sem brala, zobozdravniki pravijo, da dejansko so dokazali, da bolj kot zobna ščetka in nitka strgalo za jezik deluje proti tem, da se ti lukne ne delajo, pa da nisi tukaj bolan in te zadeve. Strgalo za jezik. Ja, ker je, notar je večji del teh bakterij na jeziku, sploh kdor ima geografski jezik. Kak je to geografski jezik? Ja, ne bože bi svojega pokazala, kako. No, dej. Takole. Aha, malo nazobčanje. Kaj to pomeni? Jaz sem lahko to trok zelo slabokrvna. Zelo slabokrvna, leta in leta, padeci mozga sistema, prehlejeno otrok, angine in tako naprej. In dejansko moj jezik samo sporoča, da sem leta in leta imela težave z zdravjem. In jezik je postal dejansko tako kot po hograjski dolomiti, gor pa dol. In dejstvo je v teh drobnih zarezah noter,
dejansko se nabirajo bakterije. In zato je tako pomembno, da se jezik sčisti. No in zdaj, če pogledava, za ta prav geografski jezik kaže na slab imunski sistem, pomankanje cinka, ki deluje direktno tudi na imunski sistem in slaba, dejansko problem v želodcu in s prebavo. In zdaj, če se vrnem na moje otroštvo, dejansko sem imela probleme s pomankanjem želočne kisline, hrana se ni uspela toliko prebaviti, da bi to se v hranilne snovi usrkale in posledice logično slabokrvnost, padec imunskega sistema in posledice tudi na jeziku. In tudi na jeziku. Evo, tole strgalo za jezik, bakreno, zakaj je baker dober? Antiseptik je, to je v bistvu čist naravna zadeva, ki razkužuje. Danes ga lahko dobite brezplačno in sicer ob naročilo kateregakoli izdelka in ja, velja samo danes. Dajmo pogledati posnetek. Samo danes lahko ob nakupu kateregakoli izdelka iz naše ponudbe prejmete brezplačno bakreno strgalo za jezik. Odstranjuje bakterije, ostanke hrane, glivice, toksine, odmrle celice, preprečuje tudi slab zadah, boljše ter jasno okušanje hrane se pojavi, poveča se tudi odpornost telesa, izboljša zdravje, ustne votline in izboljša dejansko celotno prebavo. Bakreno strgalo za jezik v višini 15 evrov prejmete danes brezplačno ob naročilo kateregakoli izdelka iz naše ponudbe, ampak velja samo danes. Uporabite torej strgalo za jezik zjutraj na prazen želodec, primite strgalo na vsakem koncu z eno roko in postrgate jezik od korenine do korena z nežnimi gibi tam od 7 do 10 krat. Zobozdravniki so namreč v raziskavah ugotovili, da je strgalo za jezik, pazi, dosti bolj učinkovito pri odstranjevanju toksinov in bakterij z jezika, kot pa zobna krtačka. In čeprav krtačenje in uporaba zobne nitke učinkovito odstranita ostanke hrane, dejansko ne odstranita bakterij. In skoraj polovica oralnih bakterij živi v tistih globokih razpokicah našega jezika in strganje jezika odstrani toksično oblogo z jezika. Danes lahko to bakreno strgalo za jezik prejmete čisto brezplačno in sicer ob naročilo kateregakoli izdelka iz naše ponudbe. Tukaj pa nekaj predlogov najbolj iskanih izdelkov Klepetove spletne trgovinice. C-vitamin, ki nadzoruje več kot 1000 procesov v telesu in ga prav vsi zaradi osiromašene zemlje in pa stresnega načina življenja potrebujemo. Gre za poseben C-vitamin s postopnim izločanjem in bioflavonoidi, naročite ga lahko za 25 evrov. Probiotiki okrepijo naravno obrambo telesa in potem telo samo pokonča nezaželene bakterije. Nasprotno od antibiotikov, ki pač pobijajo vse bakterije, ta dobre in ta slabe. Probiotiki so vsekakor stvar, ki bi jo moral imeti vsak doma v hladilniku. Naročite jih lahko po akcijski ceni 33 evrov. Moldavitni obesek, ki je znova na zalogi, gre za enega izmed najmočnejših kamnov, tokrat ga lahko naročite po zniženi ceni 50 evrov. Gre torej za obesek srebrno zanko. Knjigo Minke Gantar, ko imajo hormoni žur, z več kot 400 stranmi receptov in izbranega znanja za vse življenjske izzive, lahko naročite po 30,97 evra. Glavnika iz sibirske cedre lahko naročite za 20 evrov. Za 15 evrov lahko naročite največji hit za tiste, ki bi radi dokončno uredili prebavo in tudi izgubili maščobo. To je naravni psilijum ali indijski trpotec. Za 15 evrov torej. Prav tako za 15 evrov pa knjiga Hvaležnica za večerno pisanje hvaležnosti. Za 28 evrov pa čisto svežo knjigo Sporočilo iz druge galaksije za dušo. Ali pa katerikoli drugi izdelek iz spletne trgovinice Klepet ob kavi. Ne pozabite, da ob čisto vsakem naročilu dodamo bakreni strgalnik za jezik povsem brezplačno. Gre namreč za izjemno pomembno stvar, ki jo naredite najprej zjutraj. Zobozdravniki so namreč ugotovili, da gre za bolj učinkovito metodo za odstranjevanje toksinov in bakterij z jezika, kot pa zobna krtačka in nitka. Si lahko predstavljate? Izkoristite torej priložnost in prejmite bakreni strgalnik za jezik povsem brezplačno.
Pokličite nič 2 6200 230 čim prej, kajti količina je omejena in ponudba velja samo danes. Juhu, danes torej velja obnaročilo katerega koli izdelka. Zdaj pa slab zadah, recimo, ne? Hodič je, ker ne veš, da ga imaš. Ja. Lahko si najlepš, najboljš oblečen, pa najbolj prijazen si, ampak če imaš slab zadah, ne moreš narediti dobrega kontakta. Pa je pa sploh še vprašanje, če ti bo kdo povedal, ali se te bojo sam enostavno začeli izogibati. No, deva pošten pogledat. Da si ti nekomu rekla, lej, slab zadah imaš. Jaz nikomor. Jaz še nikomor. Ja, jaz sem. A ti pa si, no, ja. Lej, jaz še nikomor. Ker se mi zdi, da ne morem priti do človeka pa reči, da smrditi iz ust. Ampak evo, rešitev oziroma pokazatelj iz knjige, ko imajo Hormoni žur, se pravi, neprijeten zadah iz ust pomeni pomankanje probiotikov, vitamina B3 in cinka. Se pravi, črtati je treba tudi potem vse bel kruh, testenine, sladkarije, pit zeljnico, sirotko, kefir ter vsaj trikrat na teden ribe, jajca in avokado. In ena stvar, kar ključnega pomena je, dejstvo je po domače povedano, če ti smrdi iz ust, pomeni, da smrdi kompostnik je poven. Treba je probiotike, zato da se uredi prebava in potem se bo tudi stanje zadaha izboljšalo. Pa definitivno bo pomagal tudi psilijom, indijski trpotec, vlaknina. Vlaknine, ne? Seveda, ker pomagajo pri čiščenju prebavnega trakta in seveda postrgati jezik, da bakterije grejo stran. In še ena stvar je, lahko pogledamo, recimo, če pogledamo sam prebavni trakt, se pozna na sredini jezika. Če je razpoka po sredini jezika, pekoč občutek na sredini jezika, vse to kaže na slabo delovanje prebavnega trakta. Ljudje, ki imajo pa pekočo konico jezika, pa ne kaže na stanje prebavnega trakta, ampak na slabo stanje srca. Tukaj je pa pol omega-3, ne samo probiotiki, ampak omega-3, ker omega-3 je pa za srce, žilje, holesterol in tako naprej. Tako da, v tem primeru, tudi če je pekoča konica ali pa zelo rdeč jezik, pomankanje B-vitaminov. Pogosto dobivam vprašanja, ko ljudje ne vejo, kako naj si pomagajo, predvsem pomankanje B-vitaminov, B-kompleks. Evo ga, vse to, B-kompleks, D-vitamin, C-vitamin, se pravi vitakril oziroma krilovo olje, vse to dejansko najdete v naši ponudbi, poleg vseh ostalih izdelkov, mogoče, ne vem, hvaležnica, knjiga, ko imajo Hormoni žur. In danes, zakaj nam to govorim? Govorim to zaradi tega, ker danes je posebna ponudba in sicer dobite tale bakreni strgalnik za jezik, dobite brezplačno, ja res je, in sicer v višini 15 evrov, ampak brezplačno in potem si ga dejte zraven zobne ščetke in si takole jezik pucajte vsako jutro, da grejo te obloge stran, kajti to je bolj pomembno kot nitkanje in krtačanje zob, da odstranite vse bakterije. In še ravno zaradi tega, ker je torej bakreno tako dobro deluje. Kaj še moramo vedeti pri samem jeziku, ki je zemljevid našega zdravja? Tako, zdaj, kdor ima recimo oblogo na jeziku, zjutraj se zbudi, pa pogleda jezik in je obloga. To pomeni, da ima slabo prebavo, da bi bilo treba nekaj priskrbeti za boljšo prebavo. Ena je hidracija, več pit, drugo je probiotike dodati, zato da gre prebava naprej. Lahko pa kaže tudi na slabše delovanje ščitnice. V tem primeru je pa potrebno dodati nek kompleks B-vitaminov, ker je zadej po vsej verjetnosti stres. In stres porablja praktično vse B-vitamine, tako da nek B-kompleks dodaš, sicer posegati tudi po zdravi hrani. Tukaj v tem primeru priporočam kar skuto, sirotko, probiotične zadeve, probiotične jogurte, da pač tudi s hrano podpremo naše telo, pa čim večkrat kislo zelje, pa zelje uživati. No, tako da zelje, zdaj je super. Zelje je zdaj zakon. Zelje je zmer zakon. No pa recimo, če pogledava, tudi stranice, leva in desna stranica jezika kažeta na slabo delovanje, pri tebi je vse v redu, jaz sem pa razpokan na teh straneh, dejansko iz otroštva slabše delovanje jeter in slabše razstrupljanje. Tudi pekoč občutek pri krajih jezika, ravno tako pač treba poskrbeti za razstrupljanje in sva spet pri probiotikih. Probiotiki so kar. Kar
dejansko jezik direktno na to kaže, da je treba urediti prebavni trakt ali pa pomankanje B vitaminov. Tako da je zelo preprosta zadeva. Zelo preprosta zadeva in danes je poseben dan. Dajmo si pogledati tale posnetek, kjer izvedste več. Samo danes lahko ob nakupu kateregakoli izdelka iz naše ponudbe prejmete brezplačno bakreno strgalo za jezik. Odstranjuje bakterije, ostanke hrane, glivice, toksine, odmrle celice, preprečuje tudi slab zadah, boljše ter jasno okušanje hrane se pojavi, poveča se tudi odpornost telesa, izboljša zdravje, ustne votline in izboljša dejansko celotno prebavo. Bakreno strgalo za jezik v višini 15 evrov prejmete danes brezplačno ob naročilo kateregakoli izdelka iz naše ponudbe, ampak velja samo danes. Uporabite torej strgalo za jezik zjutraj na prazen želodec, primite strgalo na vsakem koncu z eno roko in postrgate jezik od korenine do korena z nežnimi gibi tam od 7 do 10 krat. Zobozdravniki so namreč v raziskavah ugotovili, da je strgalo za jezik, pazi, dosti bolj učinkovito pri odstranjevanju toksinov in bakterij z jezika, kot pa zobna krtačka. In čeprav krtačenje in uporaba zobne nitke učinkovito odstranita ostanke hrane, dejansko ne odstranita bakterij. In skoraj polovica oralnih bakterij živi v tistih globokih razpokicah našega jezika in strganje jezika odstrani toksično oblogo z jezika. Danes lahko to bakreno strgalo za jezik prejmete čisto brezplačno in sicer ob naročilo kateregakoli izdelka iz naše ponudbe. Tukaj pa nekaj predlogov najbolj iskanih izdelkov Klepetove spletne trgovinice. C-vitamin, ki nadzoruje več kot 1000 procesov v telesu in ga prav vsi zaradi osiromašene zemlje in pa stresnega načina življenja potrebujemo. Gre za poseben C-vitamin s postopnim izločanjem in bioflavonoidi, naročite ga lahko za 25 evrov. Probiotiki okrepijo naravno obrambo telesa in potem telo samo pokonča nezaželene bakterije. Nasprotno od antibiotikov, ki pač pobijajo vse bakterije, ta dobre in ta slabe. Probiotiki so vsekakor stvar, ki bi jo moral imeti vsak doma v hladilniku. Naročite jih lahko po akcijski ceni 33 evrov. Moldavitni obesek, ki je znova na zalogi, gre za enega izmed najmočnejših kamnov, tokrat ga lahko naročite po zniženi ceni 50 evrov. Gre torej za obesek srebrno zanko. Knjigo Minke Gantar, ko imajo hormoni žur, z več kot 400 strani receptov in izbranega znanja za vse življenjske izzive lahko naročite po 30,97 evra. Glavnika iz sibirske cedre lahko naročite za 20 evrov. Za 15 evrov lahko naročite največji hit za tiste, ki bi radi dokončno uredili prebavo in tudi izgubili maščobo. To je naravni psilijum ali indijski trpotec. Za 15 evrov torej. Prav tako za 15 evrov pa knjiga Hvaležnica za večerno pisanje hvaležnosti. Za 28 evrov pa čisto svežo knjigo Sporočilo iz druge galaksije za dušo. Ali pa katerikoli drugi izdelek iz spletne trgovinice Klepet ob kavi. Ne pozabite, da ob čisto vsakem naročilu dodamo bakreni strgalnik za jezik povsem brezplačno. Gre namreč za izjemno pomembno stvar, ki jo naredite najprej zjutraj. Zobozdravniki so namreč ugotovili, da gre za bolj učinkovito metodo za odstranjevanje toksinov in bakterij z jezika, kot pa zobna krtačka in nitka. Si lahko predstavljate? Izkoristite torej priložnost in prejmite bakreni strgalnik za jezik povsem brezplačno. Pokličite 02-6200-230 čim prej, kajti količina je omejena in ponudba velja samo danes. Minka, kaj pa tam piše o Merljakovi knjigi glede barve jezika? Ja, lej, tukaj je takole. Rdeč jezik je pomankanje B12 vitamina, stres. Dodati B12 vitamin B kompleks in predvsem znižati stres, pa fajn čistiti jezik, pa dodati probiotike, da normalno deluje tvoje telo. Pa bo to. Ja. Odlično, takole, torej danes, samo danes,
velja tale posebna ponudba in sicer lahko torej pridete do kateregakoli izdelka skupaj z darilom in v vrednosti 15 evrov prejmete bakreno strgalo za jezik, čuk, pa vsem za ston, pa vsem brezplačno, dodali ga bomo torej vaši pošiljki. Samo danes izkoristite priložnost in možnost.